Papež Frančišek je v audienco sprejel diplomatski zbor, akreditiran pri Svetem sedežu. V več kot polurnem govoru je spregovoril o kulturi odmetavanja, obsodil je terorizem v imenu Boga, kjer je pozornost namenil Bližnjemu vzhodu in konfliktom v afriških državah. Spomnil je tudi na konflikt v Ukrajini ter spregovoril o beguncih, migrantih, sodobnih sužnjih, posilstvih v vojnah, eboli mladih, o starelih, delu in družini. Frančišek je številne konflikte po svetu označil za pravo svetovno vojno, ki se dogaja po koščkih. Takoj za konfliktom v Ukrajini je pozornost namenil Bližnjemu vzhodu, za Izrael in Palestino je podprl rešitev dveh držav. V zvezi s Sirijo in Irakom pa je pozval k skupnemu odgovoru, ki bo v sklopu mednarodnega prava ustavil širjenje nasilja. Verski fundamentalizem še pred tem, da zavrže ljudi in nad njim izvrši strašna grozodejstva, zavrača samega Boga, ki ga uporabi za ideološki izgovor, je dejal papež Frančišek. V nadaljevanju je sveti oče spomnil na krut pokol več kot 100 otrok v Pakistanu, do katerega je prišlo pred enim mesecem in morijo v Parizu pred enim tednom. Osebni razsežnosti zavračanja se po papeževih besedah neizogibno pridružuje družbena kultura, ki odmetava drugega ter seka najtesnejše in najresničnejše vezi, razkroji družbo in povzroča nasilje in smrt. Sveti oče je dejal, da vojne sabo prinašajo še en grozen zločin, in sicer posilstva. Gravissima offesa alla dignità della donna, che non solo viene violata nell'intimità del suo corpo, ma pure nella sua anima, con un trauma che difficilmente potrà essere cancellato. To je zelo velik napad na dostojanstvo žene, kajti ne le, da ji je storjeno nasilje nad intimnostjo njenega telesa, ampak tudi nad njeno dušo. Gre za travmo, ki jo bo težko izbrisati, njene posledice pa imajo tudi družbeni značaj. Papež je na to pozornost namenil beguncem in migrantom. Spomnil je na Sredozemsko morje in obe Ameriki, kjer posebno skrb in zaščito potrebujejo otroci. Pozval je k primerni zakonodaji ter poudaril, da je treba odpraviti vzroke, da ljudje zapuščajo svojo domovino. Frančišek je spregovoril tudi o skritih izgnancih, ki živijo v naših hišah, starejših, bolnikih in mladih, ki ostajajo brez dela. Družina pa je danes po njegovih besedah predmet odmetavanja zaradi individualistične kulture, ki spodbuja odpadanje rojstev in zakonodajo, ki privilegira druge oblike sobivanja. A da papež ne bi ostal samo pesimističen, je naštel tudi nekaj sadov miru, med drugim je omenil odločitev ZDA in Kube, da znova vzpostavita normalne odnose in načrt ZDA, da zapre zapor Guantanamo na Kubi. Spodbudil pa tudi k miru v Kolumbiji in Venezueli ter k napredku pogajanj med Iranom in šesterico držav o spornem jedrskem programu. Spomnil pa je tudi na svoj obisk Albanije, Evropskega parlamenta in Turčije. Pomenljivo znamenje je v tem, da iskrena vera v Boga odpre človeka k presežnemu, rojeva dialog in deluje za dobro, medtem ko se nasilje rodi vedno iz mistifikacije religije, ki jo uporablja kot izgovor za ideološke načrte, ki imajo za edini cilj prevlado človeka nad človekom.